Pozdravljeni. Sem član skupine 0 Kelvina in sem bil izbran, da preberem tole izjavo. Sicer je Klemen lepši od mene, ampak ga je sram, tako da bom to jaz prebral. Klemen, daj. Torej prihaja naš novi album. Njegovo ime je Trenov Grič. Povezano je z lokacijo studije, v katerem skupina vadi in snema. Ime in grafična podoba sta citat enega zadnjih albumov legendarne skupine, ki je zaznamovala svetovno popularno glasbo. Mi pa upamo, da seveda to ne bo tudi en naših zadnjih albumov. Se bomo vsekakor potrudili. V zgoščenki bo 12 avtorskih skladb. Kot pri prvem albumu so povezane v neko celoto, s prologom, epilogom in skladbami, ki komentirajo duh in duhove našega časa. Je to Klemen? Zelo vidna je vloga električne kitare in agresivnih bobnov. To daje ploščku močan rockerski podton, ki skupino lahko postavi tudi na večje odre. Za manjšo ceno. Album bomo izdali decembra letos, v digitalni obliki, januarja pa sledi zgoščenka in kasneje morda tudi vinilka. Slišali nas boste v Kino Šiška, to bo en tak reprezentančen koncert, veliki, in sicer petek, 15. januarja 2013. Tudi jedno je bilo vse bo. Torej, kaj ne še se rečem, kaj tam... Ti to prekine?